V petek 13. ste obiskali vojaško bolnišnico Role 2. Kaj ste tam opazili, ugotovili? Za nakup vem že nekaj časa, sploh pa od takrat leta 2005, ko se je začelo dobavljati to opremo v Mursko Soboto, celo lani zgodaj spomladi, kmalu po novem letu jo je obiskal predsednik države Drnovšek, ki je celo želel, da ne stoji tam, ampak da se jo v Darfur odpelje. Odpelje v Darfur, ne? To so bile nekaj izjave takrat. In seveda jasno, da do tega dogovora ni moglo priti, ker ni bilo v kontekstu, ampak dobavljalo se je to opremo do zaključka zadnje dobave, ki naj bi bila v februarju letošnjega leta, in tudi zapisniki o primopredaji opreme obstajajo oziroma jih imajo na ministrstvu v Slovenski vojski, v arhivu, ne vem kje, iz tega nisem videl, ampak po zagotovilih, ki jih je bilo javno tudi razumeti, je ta bolnica, tako kot je bila načrtovana, tako kot je bila planirana in tudi kupljena, sedaj skompletirana v Murski Soboti. Skratka, ugotovili ste, da z bolnico, čeprav razumem, ni nič narobe, samo da tam stoji in ne obratuje. Tako je. In ni namenjena niti tistemu, čemu je bila prvotno, ali pa v osnovi namenjena, da bo za odpravo posledic oziroma pomoč odpravi posledic naravnih nesreč v Sloveniji, da bo tudi kot dopolnilo nekemu splošnemu zdravstvu in splošnim potrebam posameznih bolnic v Sloveniji, celo bil je pripravljen načrt, da se bo to selilo po Sloveniji, in seveda, da je to kot rezervna ali pač kot osnovna slovenska obveza, da zagotavljamo podporo tudi mirovnim operacijam, kjerkoli že pač to je. Če sem prav razumel, je bila ta bolnica kupljena kot nek prispevek Slovenije v NATO ali operacijah OZN, mirovnih operacijah po svetu. Očitno je prišlo do neke spremembe v sami strategiji. Mi zdaj pošiljamo, ne vem, 500 vojakov na Kosovo, medtem ko bolnica, ki jo imamo kupljeno, stoji neuporabljena v Murski Soboti. Bila je za ta namen, kot ste rekli, in za potrebe civilne zaščite v primeru naravnih katastrof, tudi za uporabo doma in v času, ko bolnica ni na operacijah, ko ni naravnih nesreč, da se vzdržuje kondicija te bolnice skupaj z zdravniki, osebjem in tako naprej v uporabi tudi na področjih, kjer recimo lokalne bolnice nimajo na voljo vseh aparatur, pa ko je treba... Razumem. Minister za obrambo je pravzaprav, če sem ga prav razumel, govoril o tem, da ta bolnica stoji zaradi tega, ker aparature niso prave, ker ne bi bila ob nakupu žrtev nekih koruptivnih dejanj in tako naprej. Kaj ste ugotovili glede tega? Jaz mislim, da tukaj gre za neko ali nepoznavanje ministra Erjavca, ali za zavajanje, ali rekel za kaj drugega, to se niti ne spuščam, ampak tako kot je mogoče slediti dokumentom, kasneje bomo tudi to zložili, boste lahko sami pogledali, je bilo predvideno leta 2001 in vse dokumente smo mi, takrat smo bili še v partnerstvu za mir, sprejeli kot država obveznost skupaj z drugimi članicami. Šele leta 2005, pogodba je bila podpisana 2004 in 2005 je že oprema začela prihajati, se naj bi spremenili cilji NATO. Na to se zdaj minister Erjavec sklicuje. In da naj bi ne več uporabljali bolnico za nivo brigade, ampak samo za bojne skupine, bataljone ali kakorkoli.
Ampak v sistemu vojaških bolnišnic ni prevelike bolnice, je samo bolnica, ki je za prave namene. Recimo, Role 1 je namenjena, včeraj sem jo videl v Sarajevu, namenjena za grobo oskrbo. Takrat, ko poberejo ranjence po bojišču ali ko se nekdo po nesreče kjerkoli, jih na hitro oskrbijo in potem jih dajo v Role 2. Torej pomeni, Role 2 je višji nivo, ja. Kjer lahko upravljajo tudi zahtevne operacije, kjer lahko v preshospitalnem tretmaju oskrbujejo te bolnike z hudimi poškodbami po operacijah tudi v teh bolnicah. Jaz predlagam, da si greste to ogledati. Jaz sem dal tudi pobudo danes, da je to dostopno in se to pogleda. In narobe je to, da se danes razlaga, da se je nekaj preveliko kupilo, je pa sleherna aparatura, sleherno postrojenje, ki je noter v teh kontejnerjih, to so kot Lego kocke. Ali imaš za Role 1 imaš en segment, za Role 2 imaš drugi segment, za Role 3 tretji segment in za Role 4 četrti segment. Zakaj? Še celo več v Iraku in na drugih teh kriznih žariščih imajo tudi Role 3 in Role 4, ki so velike kapacitete, ampak jih imajo na destinacijah čist druge. In zakaj je minister to sredi dobave in med prevzemanjem njegovih ljudi, ti njegovi ljudje v ministrstvu, v Slovenski vojski in pač v službah, tako kot imajo organizirane, so prevzemali to opremo do zadnjega primopredajnega zapisnika. Ne vem, ali je res vse dobavljeno ali ne, ker te specifikacije nisem šel gledati, ker jih je verjetno kakšen meter ali pa več te dokumentacije, tudi nepomembno, ampak tisto, kar je mogoče videti, so rentgenski aparati, so operacijske mize, so naprave za sterilizacijo, so rehabilitacijska postrojenja, konkretno in tako naprej. Dobro, zakaj po vašem mnenju to ne deluje? Je zato, ker tako kot je rekel predstavnik, ki je tam bil, zaradi tega, ker ni osebja. Istočasno je bila obveznost, ki se je naložila Slovenska vojska s svojimi programi in slovenska država, da se bo usposobila tudi sanitetna četa, da se bo usposobila osebje. Osebja za to, da bi to obratovalo, da bi to bilo v funkciji, pa naj si bo kot rezerva, naj si bo kot nekaj, kar bi rabili za potrebe tudi lokalnih bolnic, oziroma da bi lahko jutri poslali ali na Kosovo, ali v Irak, ali ne vem kam, ker ni usposobljenega osebja, ker je na neki točki se zgodilo ne vem kaj, ampak očitno so prekinuli to usposabljanje in pogodbo, ki so imeli tako z bolnico Mursko Soboto in program, ki je bil narejen in zdaj se piše po medijih, da bo celo čez 2 meseca ali pa še prej šla celo na Gorenjsko, da ne bo več tam. Jaz preprosto sprašujem ministra Erjavca, čemu ima v programu za letošnjo leto, da bo uvedel v sistem civilne zaščite oziroma opreme za potrebe reševanja v primeru naravnih nesreč v Sloveniji in po potrebi tudi uporabo te bolnice na mirovnih operacijah, točno to Role 2, po drugi strani pa govori, da je oprema neprimerna, predimenzionirana, da je bil nakup zgrešen in tako naprej. In to po tistem, ko je decembra meseca pisal v poročilu, da je bila nabavljena v skladu z dogovori, s predpisi, ki so veljali takrat v Sloveniji in tudi s finančnim načrtom, ker to je vendarle 9 milijonov evrov. Vse operacijske mize za vse bolnice, ponavljam, so 1.400.000 evrov in se z njimi tako rekoč ukvarjamo kar nekaj let. O čem govorim?